Dober dan, iz ljubljanskega studia 136, to so Vesti na vesti, z vami sva Andraž in Jonas. Andraž, daj pomahaj malo v kamero, da te ljudje malo vidijo. Pa daj še pokaž se, no, da vidijo, da imaš slušalke gor, da si hud ti, a nočeš? Ne morem, si na kablu. A ja, si na kablu, prav. Na hitro ga opišem, simpatičen mlad fant z svežo, še ne brito brado, se ne motim? Ne briješ se še, ne? Tako, puščaš še, da prav. Dolgimi lasmi, preprosto oblečen, simpatičen fant. V prestolnici so včeraj ponovno zasedali in nato še maširali, to pomeni, da so imeli mašo najbrž, sindikati, ki so svoje zahteve predali Borutu Pahorju. Oprostite. Ob tej priložnosti je predsednik Zveze svobodnih sindikatov Slovenije Dušan Semolič, Dušan Semolič vlado opozoril, da so pomembna dejanja in ne le besede. Čeprav nisem čez ziher za tisti če. Pahor pa je znova obljubil nadaljevanje socialnega dialoga. Spoštovani predsednika vlade, smo seznanili z našimi zahtevami, z odgovornostjo vlade, zlasti pri spreminjanju zakonodaje, ki naj zaščiti predvsem pravice delavk in delavcev, delavske plače in tudi strukturne reforme, ki se pripravljajo, naj bodo, ne morajo biti prijazne do delavstva. Pahorjev sekretar Miloš Pavlica pa je našemu Denisu Sarkiću pojasnil majhno podrobnost o Semoličevem članstvu v SD. Velja prisluhniti. Ali vi kaj veste, ali ima Dušan Semolič člansko izkaznico SD-ja? Da. On je član Delavske zveze, celo član predsedstva Delavske zveze in je bil včasih aktiven. Zdaj seveda ni aktiven politično, kajti njegova funkcija sedaj mu to ne omogoča, ampak mislim, da je član stranke. Študent je v pizdi in da ne bo pomote, tako mi je zapisala avtorica današnjih Vesti na vesti Katja Lenart. Torej mora biti res pizdarija, da je tako zapisala. Študent je v pizdi, ki so se pridružili sindikatom pri njihovih zahtevah. Torej resna stvar. So po najavljeni povorki svoje transparente pokazali še poslanskim ritim. Opa, Katja, kar se je izkazalo za strateško napako. Policisti so jih popisali zaradi neprijavljenega shoda pred državnim zborom. Kaj? Ne! Res! Poglejmo. Da gremo malo naprej. Da Sanja vidi, da smo to resnični. Da sta lobni pa Sanja. Gospodična, lahko vi meni zaupate, kaj zahtevate študentje s tem protestom pred državnim zborom? Mi moramo pokazati solidarnost. Lahko samo vprašam, kjer mediji ste? Mi smo prišli pokazati solidarnost, lahko se pa malo razgledate, imamo tu tudi transparente, ki so dosti bolj zgovorni kot... Mi smo prišli pa s tem pokazati. Kdo pa organizator tega? Česa, tega tu? Ja. Noben, mi se sam premikamo pač proti domu. Tudi poslanci SLS so bili včeraj družbeno aktivni. Gvido Kres, to je zgleda en bratranc od Kresalove, nekdaljni, ni Kresal, ampak je Kres. Gvido Kres je Kosovi komisiji, Gvido, pogruntali smo te, ne se zabavati zdaj, okej? Gvido Kres je Kosovi komisiji zašpecal neznane osebe na NLB, ki so si izplačevale, torej osebe, Katja, gledaš? Neznane osebe na NLB, ki so si, te osebe namreč, izplačevale, ne izplačevali, visoke nagrade. Ko sem 26.1. podal vprašanje ministru za finance gospodu Križaniču, nisem dobil nobenega pravega odgovora, predvsem sem pa takrat upozoril na to, da bi morala država najti en način, kako te nagrade limitirati oziroma jih vsaj v tem trenutku, če drugega ne, zamrzniti izplačevanja in se temu primerno tudi odzvati in temu primerno tudi reagirati. Danes se bo na gospodarskem nastavišču iztekel sejem Kapital 2009, kjer so včeraj podelili nagrade za najpodjetje, najfinančnika in najdirektorja po izboru 40 gospodarskih novinarjev slovenskih medijskih hiš. Andraž, prav žal mi je, da me ni bilo tam. Tebi tudi, kaj? En ugleden izbor je to bil, kot kaže, najpodjetje. Kako, me zanima, katero je najpodjetje.
da mu bom pisal. Zgolj v vednost. Ena od nagrad je šla v roke prvega moža NLB Draška Veselinoviča. Okay. Torej si jo morda ne bo izplačal sam. Na kapitalskem prizorišču je bil tudi premier Borut Pahor, ki je, kot kaže, povsod, ki je v uvodu spregovoril o gospodarskem optimizmu. Vem, da ena lastovka na finančnih trgih v Združenih državah Amerike še ne prenese pomladi, vendar se zdi, da ta ne bo odletela, da se bodo pridružile druge in da bo z okrevanjem ameriškega finančnega in bančnega sistema prišlo najprej v Združenih državah Amerike, potem pa tudi v zahodnji Evropi in pri nas do okrepitve gospodarskega optimizma. Družbeno optimistična je tudi predsednica YHD, Elena Pečarič. Predsednica česa, ti poznaš to kratico, YHD? Yugoslav High Definition. Najbrž je v zvezi s hendikepirani, čakaj. Ne vem. YHD. Lena, to se obnaša, kada to vsi poznajo. Višje sodišče jo je namreč oprostilo 3 kaznivih dejanj. Čakaj, to sploh ne vem. Elena Pečarič je bila obtožena kaznivih dejanj. Prehitra vožnja najbrž. Ali pa po pločniku se je vozila. To bo. Za katero jo je okrožno sodišče v Ljubljani marca lani obsodilo na pogojno denarno kazen. Moram verjeti v pravno državo, ker ni druge, ker če ne verjameš v to, potem, ne vem, nabaviš pištolja, se začneš tepsta, ne vem, kaj delaš. Se vrčeš čez okno. O smotrnosti številnih potovanj poslancev v tujino, komentar dneva Sašo Peče. No, naše vprašanje predsedniku Državnega zbora je v sklopu, tako imenovanem sklopu projekta Bolj nas tepete, raje vas imamo. Če pogledamo samo dogodke zadnjih 30 dni, vidimo, da v naši državi nekaznovano potekajo milijonske odškodnine prvim možem finančnih ustanov. Nekaznovano poteka posoja denarja v višini 21 milijonov strani Dravskih elektrarn, da še zmeraj veljajo zelo visoke sejnine v okviru nadzornih odborov po 15 000 evrov in podobne stvari. Gospa Strojan nekaznovano pretepa slovenske državljane v sodni dvorani in tako naprej. Skratka, tudi v Državnem zboru se je prilagodil tej aktualni situaciji in nadaljuje z svojimi eksotičnimi potovanji, tako po Afriki, Ameriki in v vseh tistih državah, koder si pač navadni državljani ne privoščimo, ne moramo privoščiti zaradi vse obstoječe krize. Ampak ne glede na to, iskreno upam, da nam bo predsednik Državnega zbora to informacijo javnega značaja posredoval tudi namen tovrstnih multiplih potovanj, kateri dosegajo, vsaj po naših informacijah, že stopnjo inflacije in da bomo lahko državljani dejansko videli, koliko se država z nami igra ali pa kolikor nam blefira. Ampak ne glede na rečeno, projekt Bolj nas tepete, raje vas imamo, bo potekal v okviru stranke Lipa tudi naprej. Slovenija, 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 kulturac. V Cvetličarni bo nocoj zadonela in zapela velikanska železna konstrukcija z imenom Orgle, ki je med drugim sestavljena tudi iz možnega stroja. No, to pa bo nekaj. To pa bo nekaj. To gremo pa gledati. V minulih dneh so fante iz stroj mašine fantazijsko mašino postavljali od zore do mraka in Črt Lipovšek obljublja zvok kot se šika. Zdaj laha, vidite, to bo take barve, čudovite, da je pravi pesek, no, na žaru. Ja, mi smo vedno glasni, ne, tako da... Z bolj občutljivimi ušesi pač. Ja, lahko pa nese čepe sabo, ampak mislim, da tudi tlenik draž, da vsake toliko časa dobiš malo večjo koncentracijo decibelov v svojo glavo, no, oziroma v svoje ušesa. Na včerajšnjem otvoritvenem večeru festivala Godi Bodi so bili decibeli v mejah normale. Eva Hren in Sladkor so zveneli takole.
Še vreme? Zdajle je čisto v redu. Lepo prosim, da ne bi kakšni kmetje zdaj molili za dež. Iz ljubljanskega studia 136, to so bile Vesti na vesti. Adijo.